Ob koncu vsake plenarke Evropski parlament obravnava kršitve temeljnih človekovih pravic v tretjih državah. Na ta način izkazujemo sočutje do regij, kjer imajo težave s spoštovanjem človekovega dostojanstva. Toda znotraj Evropske unije se soočamo s kršitvami temeljnih človekovih pravic, tudi v moji domovini v Sloveniji. Pa to ne od kogarkoli. Brez konkretnih dokazov je bil za 2 leti zaprt nekdo, ki naj bi dobil obljubo nagrade, ne nagrado, obljubo nagrade za nek posel. Pa to ni kdor si ga bodi. Gre za bivšega predsednika Evropskega sveta in 2-kratnega predsednika vlade in aktualnega vodja opozicije Janeza Janšo. Vsi vedo, da bo na koncu sodba razveljavljena, a dejstvo ostaja, v osrčju Evropske unije obstaja politični zapornik, ki je zaprt že 158 dni. Ljubljani ljudje vsak dan protestirajo pred Vrhovnim sodiščem, zahtevajo reformo sodstva z lustracijo in osvoboditev Janeza Janše in pričakujejo pomoč Evrope. Hvala.